Veš, kaj me zanima, ker ko si res uspešen band, ne, se od tebe pričakuje hit in me zanima, koliko si lahko kreativen in ti pod tem nenehnim zoprnim pritiskom, da moraš biti odličen, vrhunski in uspešen hitmaker, tako rekoč, kar zna biti po mojem malce dušeče. Vsaj jaz si predstavljam, pa nisem tako uspešen, ne? Mi smo po Eurosongu ugotovili, da že v Sloveniji, pustimo Eurosong, že v Sloveniji so v resnici na naših koncertih vedno ljudje znali praktično vse komade odpeti na pamet. In nemogoče reči, da so vsi komadi hiti. Eni so bolj hitoidni, eni so manj hitoidni, ampak na koncertih si pa vedno imel občutek, da so bolj kot ne vsi komadi hiti. Valjda se pri kakšnemu bolj dvigne tista krivulja malo gor, ampak ni bila razlika 80%, ampak je bila 20%. Tako da prav nekega tega žara v iskanju pisanja hita ni bilo nikoli, iskreno. In tudi po Eurosongu se je zelo hitro, ker smo, tako kot je Kris rekel, smo mi šli na Irsko, 2 tedna po Eurosongu, tam so ljudje znali cel naš prvi pa drugi, oba albuma so znali pač na pamet. Kako se drle Plastika, se spomnimo, ne? Ja, in evo, recimo Plastika je en tak primer komada, ki v bistvu že, ko smo ga delali, je Žare meni rekel, da mu gre ta komad najbolj na K, producent, ne, in da je to kar neki. Delno tudi meni. Ampak no, in potem, to je eden najboljših komadov live, v živo. Pa tudi en moj najljubših komadov. In neumazane misli, recimo, ko si pademo tja, pa se deremo. Ljudje so najglasnejši, po moje, pri Plastiki. Pri Plastiki bi jaz rekel, mogoče res. Ko leti ta prvi refren. Je kar noro. No, v glavnem, kaj sem hotel reči, nimamo tega pritiska za delanje hitov, sem pa zelo vesel, da je Supersonic, ki smo ga zdaj izdali full banger. Jaz ga poslušam. No, jaz sem bil fiks, da pač to ne bo hit. Kjer Supersonic? Ja, jaz sem bil tako. Jaz ga poslušam za 4 dni eno. A res? Ja, in mi je totalno všeč. No, to je to. Ni mi bilo zdaj vse, nisem se našel zdaj v vseh vaših komarjah, ampak Supersonic mi je pa ono to, jaz sem pač bolj popi človek in mi je super. Jure, koliko si strateg? Sem. Tok, da sva s Krisom splanirala zdaj to turo. Potovanja in prevozi, premikanja, tako pač. To sem kar strateg. To je kar zalago. Glava karnevala je šlo. No, ja, no. Evo, naslednje let, ko imamo 10 let, sem zdaj jaz prevzel poleg Mateja, ki je naš soorganizator, pač ta glavno vlogo organiziranja, to se pravi, da se zmenimo z vsemi, ne vem, od smeti, ki je bojo stale, do Govorimo o karnevalu. Karneval, Ja, tako. Organizacija koncerta pač. 20 Tako da to imam kar zelo rad, ja. Take stvari. Koliko energije ti bo to vzelo v naslednjih mesecih, ker to je narediti v bistvu največji open air event po mojem zgodovini. Takoj za Janezom Pavlom II v Mariboru, verjetno, ker je bilo 100.000 ljudi. Siddharta je bila definitivno večja, ker tudi fizično ne smemo Bežigrad, ker toliko ljudi ne moramo sploh spraviti, ne moramo dobiti dovoljenja za to. Mi računamo, da bo na karnevalu nekje okoli 25.000 ljudi. To je tudi maksimalna kapaciteta, ki jo smemo tja spraviti. In absolutno se ne mislimo igrati s tem pravilom. Ko narediš event, ki bo verjetno del zgodovine, tako kot so bile recimo tudi Siddharta in Bežigrad, ne, kako mislim, kaj dati v tak event, a veš, verjetno ne smeš zelo najboljše od sebe, najboljš ne, ampak pa ja, kaj boš se ponudil? Najboljše od sebe, definitivno. Mislim, mi smo si zamislili, da bo to celodnevno dogajanje, karneval. To je karneval. Seveda. Karneval zaradi komada Neuval. Zdaj je jasno. Karneval. Ampak se mi zdi, da je to, če rečeš, boš naredil karneval, imaš veliko enih točk, kamor se lahko opreš. In od scenografije, dnevnega dogajanja in tako naprej. In se mi zdi, da je to ta plus pol, ki ga mogoče ljudje opazijo in so tako, wow, so pa res potrudili. No, da dodam, zdaj, ko si vprašal, kaj bojo te stvari. Se pravi, karneval dejansko ne bo samo koncert, ampak bo celodnevni dogodek. In mi smo v resnici zdaj bili po kar nekaj festivalih po Evropi in smo videli, da nekaterim neverjetno dobro uspe ustvariti ločen svet od realnosti, ki jo pač živimo. In da ko vstopiš skozi tista vrata, se nekaj zgodi.
Mhm. In smo dobili navdih, da bi radi ta 20. junij, ki bo pod milim pač odprtim nebom, spremenili to Kardeljevo ploščad v en svet, ki ne obstaja drugje, kot samo tam. In če boš tam tisti dan, boš to doživel, če ne, pa ne boš. In se bo cel dan v resnici dogajal od nastopov raznih cirkusantov do nekih takih mogoče tradicionalno karnevalskih stvari, ki jih sploh več ne vidimo pogosto, do nekih stvari, ki si jih mi predstavljamo kot karneval, pa mogoče sploh niso del karnevalske realnosti. V glavnem, ljudje bojo lahko res cel dan uživali v ful enih aktivnostih, ki bodo iz različnih kreativnih branž, zabavnih branž in tako dalje. Kar se pa samega pač našega odrskega nastopa tiče, bo pa definitivno naš prvi in najbolj izpopolnjen audio-vizualni in tudi fizično interpretiran nastop. Wow. En gost pride, ne? En gost pa res pride. veš. En gost pa res pride. Enega imamo zaenkrat. ja. Enega imamo dobrega. zdaj. Ja, slišim, torej govorimo, kako se pravzaprav pravilno izgovori njegovo ime. On mislim, da reče Kerje. Karja. Karja. Evo, tak. Ja, tak. Kaj napaja to vašo neskončno ljubezen z njim? Borga imate celo zdaj že za 6. družinskega člana, sem prebral. Ja, veš kva, v bistvu nismo se z njim, mi ga Jerč kličemo, ker mu je Jere ime. Je če fulepo. Ja, mi ga Jerč kličemo. Jerč je čist zares že v Madridu na temu pre-partiju, ko smo se spoznali, kar nekako se zelo tiho in z neko zanimivo mimiko ušunjal med nas pet in postal kar nek tak zelo obvezen za nas sopotnik za Eurosong. Tako, veš, če ni bil zraven, nam je bil vibe mal off. A veš, kaj mislim? Pač, res je bil cel ta Eurosong izkušnja za nas je bila kot en šolski izlet, ker smo se spoznali z vsemi temi izvajalci praktično že na teh pre-partijih in potem vsakič, ker nekoga ni bilo zraven, je pač manjkal delček tega razreda in ni bilo tako zabavno. Ne? Ampak z njim smo pa preživeli nekako največ časa. On je bil, po mojem, da tudi v tistem Eurosongu nekako okolju najbolj osamljen, ni se še tako dobro znašel z angleščino in v bistvu je pri nas petih nekako najdel neko oporno točko, zaradi tega, ker smo tudi mi v resnici tak zelo, bi rekel, zelo band, ki temelji na nekih forah, na kratkih mimikah in tako dalje, da ni treba sploh veliko govoriti. In ko se enkrat zelo naravno vklopil v ta vibe, da vse temelji na znakovnem jeziku, bolj ne, je pač mu je bilo udobno, ne? In tudi nam je bilo udobno z njim, tako da smo se od takrat naprej ful veliko družili. Bil je celo naš sopotnik na turneji, ko smo bili na Finskem, pa še v Estoniji. I go with you. Ja. In to tako prostovoljno, veš, mi smo ga klicali, da imamo špil pač v Helsinkih, če bi on prišel na Tri špile mislim, da smo imeli takrat, ne? Ja, štiri, ne. Dva v štiri, Helsinkih, pa Turku, pa Tampere. In pa smo ga klicali, če bi on lahko prišel v Helsinki na nastop, pa je bil tako, ja, pa tako me klical čez 2 uri, kao, dej, jaz sem videl, da imate vi turnejo. Ja, kako pa greste s kombijem? A imate še kaj placa? Ja. Alo, grem z vami? Ja, in je pač model skensil neke 2 stvari, ki jih je imel in je pač z nami. In smo se ful veliko. Lahko se kar vračal v Slovenijo, zdaj je bil pa že nekajkrat v Sloveniji. Ja, ne? zdaj pa je bil že nekajkrat, ja. Kakšen je, kadar ni v zelenem poliestru? Najbolj prijazen človek, topel. Res. Ta prav Finc. Ja, Prijazen in topel. ja, Finci res? so res, jaz ta neka stigma, ki se jih drži, da so hladni pa nedostopni ali neki, to res niso Finci, ki smo jih mi spoznali. Tako, dobesedno s komerkoli smo se spoznali, smo se precej zbratali, bi rekel. Pravzaprav že Jerč ima okoli sebe tako ekipo krasnih teh in muzičarjev in producentov in tako naprej, ki so bili tudi pri meni doma, so 3 dni spali. To so the best modeli, v bistvu so nam zelo podobni. Tako da s Finci za Fince res same lepe stvari, tudi mi vsakič, ko smo na Finskem, toliko lepo skrbijo za nas. Dober smisel za humor, vedno se smejimo, ker pač samo odpre usta Karja in je tako, okej. Ja. Hudo. A imate svojo najljubšo finsko jed? Kaj ti ljudje sploh tam zgoraj jejo, priznam? Meni je salmon sup najljubši. Pa drag. Vse je pa res. Drago je pa res vse, tako noro. Meni je zanimivo pa za vas to, kako se vaša energija skozi leta spreminja. Ne? Od teh skoraj da evrovizijskih pop-bangerjev do
enega malo bolj temačnega obdobja, vse besedila so nekje vmes, se mi zdi postala precej temna, ne? Že, tak, že skoraj v smeri enega Siddharta Rebusa. In zdaj je ta meni zelo ljub Supersonic. Kakšna krivulja je to? Zdaj greste spet v pop ali kam vas pelje? Lej, tako, kot se ti en dan zbudiš, ful dobre volje, en dan grozne volje, tretji dan si ful misteriozen, četrti dan pač. Tako je tudi pri nas v bendu in tako gre tudi muzika. In zdaj smo dobre volje. In zdaj smo pa res dobre volje, zaradi tega, ker... To od zajca. Ja, zdaj. Ne, veš kaj, ful se pozna, da smo si vzeli cajt za spočice, ki nam je takrat, ko smo si vzeli čas za spočice, tako bom rekel, ko veliko nastopaš, pa ko se veliko dogaja, imaš konstantno nek dopamin, konstantno imaš neke impulze, ki te dvigujejo, ki ti pumpajo ego, ki ti dvigujejo samozavest. Veliko smo mi skupaj, a ne? Pa, ko se to umiri, že zelo hiter, po 5 dneh ničesar, dobiš pa tak neverjetno low, in imaš feeling, kakor da je vse že razpadalo, oziroma da se vse razpada in da nič več ne obstaja. In smo tudi mi imeli valjda tak občutek, ker ko smo se enkrat po vsem tistem šopanju kar naenkrat ustavili in zabrenza rekli, da si vzamemo malo čas, da se spočijemo, je bilo to sicer ful dober, ampak vmes smo se počutili kot eni dreki. Res. In se je ful poznal na vibri benda, ampak to je normalno. To je absolutno pač normalno. No, ko smo se pa sestavili nazaj, si pa videl, da je pač vseh 5 členov prišlo nazaj polnih. Valjda, ker si se spočil, ker so se baterije nafilile in ker se enkrat začeli igrati, ker smo se mi uigrali. Wow, to je pravno, kar rečejo, kde bi nam bil kraj, stari. In kde nam je sad kraj, veš, to je ono. Apropo, Srbija je ena za vas zelo pomembna država, pravzaprav zelo ste povezani, mislim, da ne vem, kdo je rekel, da če vam je kje pa res ratala, vam je pa v Srbiji. Takrat po Euroviziji, ko so... Dubel 12 pik. Ja, recimo, ne. Ja, vem, da zdaj pejem, da neprijeten let, ampak koliko spremljate trenutno vzdušje v Srbiji? Se vas kaj dotakne? Imate mnenje, stališče okrog tega? Ja, zelo spremljam. Govorim o post-novosadskih dogodkih. Ja, veš kaj, zanimivo, mi smo bili v Beogradu na promociji singla Bluza. A lažem? Bluza. Ne, to je bilo... Mi smo bili na promociji singla Bluza, videospota. Na zadnjem intervjuju na televiziji, ne spomnim se več, kiri, sedeli smo takole v čakalnici, da bomo mi na vrsti, nek live program teče. 1. november in kar naenkrat začnejo vsi laufati po bajti, nekaj se dogaja, ko šta je, pali televizijo, požgejo televizijo, pala nadstrešnica. V tem trenutku, ko smo mi tam sedeli v tisti čakalnici. In to je bilo mislim, tako, kot da bi naenkrat kot da bi šel v nek pressure room, sam pritisk, nek balon se je naredil, neka taka čudna tišina. No, zdaj, da ne bom dolgo vezil, v glavnem takrat valjda nismo bilo planirano, da bomo špilali, pa pač nismo špilali. Od takrat naprej se je itak, da pač vibra v celotni državi, pa ne samo v državi, tudi v regiji, kar močno spremenila. Ogromen ene tenzije, ki se je valjda nabirala pač dolg časa, je kar naenkrat začeli zbijati čez pokrove. Tako da je situacija tam prav sila, ne bom rekel neprijetna, ker je glupa beseda, ampak ta tenzija je šla že čez toliko enih mej, hkrati se pa nič zares ne spreminja in je neverjetno spremljati neko dogajanje, za katerega smo imeli že 3-4, ko so bili te valovi občutek, da bo nekaj počel, da bo nekaj eksplodiral, ampak se kar nič ne zgodi in je kar konstantno nek ta pritisk in res dol je katastrofa situacija. Mislim, pa če tako pogledaš, je pač država kot država v razpadu, nobenih pravih vrednosti več ne podpirajo državne institucije, kakor jaz vem, so hoteli javno šolstvo neki podirati, pa tako naprej. V glavnem, to je šlo v fundamenti se podirajo, tako da mi, kar smo nastopali dol v Srbiji, hvala Bogu, pač te fani, ki jih imamo, so itak pač krasni ljudje, ampak
Ki zagotovo tudi korakajo, ne? Ja, ja, absolutno. In vedno greš na oder v nekem krču, zaradi tega, ker kako se sploh obrneš ljudem, ki so že toliko dolg časa v nekem strahu in v neki tenziji in zelo, zelo kočljivo, no, tako da, težka ful situacija, no. Globalno nasploh, itak imamo feeling, a veš, že to, da se na enem, pač roza obarvanem podcastu pogovarjamo o tem, o takih stvareh, že druga stvar, danes je taka tema, ti pove, da je una situacija v svetu sam fuck. Jure, se ti uspe kreativno izolirati od vsega, kar je narobe trenutno za svetom? Trenutno ja, ampak ne vem. Nočem kaj dosti o tem razmišljati, hvala Bogu, se to ne dogaja pri nas v Sloveniji, ampak ne, zelo blizu, tako da ja, sem lahko, ampak še zmer pa se ujamem vsak dan, poskrolam novice, pa vem, kaj se dogaja v Ukrajini, v Srbiji. Ampak ja, ne. Ja. Mislim, a je sploh plec, da pač kaj sem hotel zdaj reči, prosti, toliko me scatiši. Razumem namig. Ključno Ne vem, če se lahko temu izogneš sploh, ker pač imaš mobitel pri sebi, scrollaš, Ti si del sveta si, moramo biti del sveta. Ja. Smo ne glede na to tudi javne osebe in moramo imeti svoje mnenje in tako naprej. In svojo odgovornost, ne nazadnje. Tudi. Mislim, ključna stvar je, ko veš, ko se te stvari dogajajo, si tako misliš, kva je zdaj s to musko folko trobem, pa neki težim, pa jaz sem izdal nov komad, pa veš, kva ljudi briga. Po drugi strani je ta muzika za ful ljudi edina stvar, ki jih še ven vleče iz tega, iz te depresivne realnosti, tako da zelo pomembno vlogo opravljamo, ampak tako samega sebe ujameš v tem, ko se ti počutiš, kakor da kva zdaj enega briga, kva imam jaz za povedati, pa kva sem jaz napisal komad, pa mi bomo zdaj odigrali, pa vam bo lepo. Ful schizofrena situacija. Ima pa Jure srečo, ker boben je mogoče daleč najboljši inštrument za izdelanje frustracije, pa jeze. Da se za konec še malce vrnem v Slovenijo k vam. Provokativno vprašanje. A je kdo od vas že imel en Damjano David preblisk? Kakšen preblisk pa je to? Solo, da bi šel. Ja. A veš, nekaj, kar tam je zgledalo, da vse skupaj zelo dobro deluje, ne? Ampak pa en ego iztrči, ne? Jaz bil. Da bil Damjano David. Čismo, veš kaj, meni se zdi, da je lih to je vse zgledalo ful dober, jaz pa mislim, da smo se mi že kar nekaj časa nazaj pogovarjali o tem, koliko to ne zgleda ful dober pa zdravo za band. Zaradi tega, ker pač Måneskin so bili so bili isto zelo, zelo izdelan artist pred Eurosongom. Oni so imeli že evropske turneje, imeli so ful veliko nekih fanov, imeli so veliko muzike svoje. No in pol je kar naenkrat to pa itak oni so zmagali, to, kar se je nam zgodilo, je neprimerljivo, razumeš, to je 1% tega, kar je pač, to je iste muja, ne? A veš, ampak oni so pa dejansko padali v najmočnejše kolesje, ki ga imaš lahko v industriji. Se pravi, njih so pač prevzeli najmočnejši ljudje v industriji in se je tudi kreativni del preselil v to industrijo. In meni se je zdelo že z aviona zelo jasen, da je to pač kar naenkrat ratu money making machine, bolj kakor to, kar je band bil. Se mi pa iskreno po drugi strani ne zdi sploh bad, da so pač šli svojo pot. Mislim, to je tako, da bi zdaj na kogarkoli bil jezen, ki je pač pustil svoj šiht, pa še nekaj drugega delati. Stari, eno življenje ima človek. Sej, jaz verjamem, da je marsikomu žal, da ni več Måneskinov, pa mogoče, da je tudi njim žal, ali pa mogoče še bojo, sej kaj pa vemo, veš, pustimo odprta vrata, ampak en Damjano David pač ima neke svoje cilje, neke svoje želje, normalno, da bo šel to izpolniti, zaradi tega, ker drugače bo on neizpopolnen človek, ali bo zdaj zaradi drugih ljudi on neizpopolnen ostal do konca življenja. Vem, da je Viktorija Rola, unadva neko filmsko glasbo delata. Pač, lej, ljudje si pišejo svojo zgodbo, mladi so ful, a niso oni tako še mlajši, kot mi? Ja, Damjano je 2 dni mlajši od mene, se mi zdi, 8. januarja rojsten dan.
pač tako se je zgodil. Pa jaz sem ziher, da bojo še kaj odigrali skupaj. 100%. Pa ljudi imajo za sabo, ne vem, če bi se dal. Mislim, meni se osebno ne bi dal stvari delati z nule. Če bi hotel, recimo, doseči tisto, kar smo mi zdaj z bendom dosegali, ne bi mogli zdaj še enkrat čez vse to. Rajš končam, zaprem, hvala lepa, prodam bobne. Isto. Povejte mi za konec, kakšno željo za naslednje leto? Zdaj smo v tem svetem času. Ja, da bomo razprodali karneval. Bomo delali na tem, ne? Jaz vem, da se bo to zgodilo. Bo. Ker je to pač rojsten dan, valjda te prišli na rojsten dan, kaj z vami? Naj biti wag. Smo vas povabili na rojsten dan. Ampak, pa še niti treba darila prinesti. Ti si darilo. Jaz bom nekaj. Ne, kaj sem hotel reči. Pismo, jaz bi pa rad videl, da se te mega zlobni tokovi v svetu ustavijo. Brez veze iti v detalje, ker jih je ful velik, pa dobro vejo, kdo so, ampak da se mega tokovi ustavijo. Ali pa vsaj, da zavijo neko strugo, ko se lahko med sabo prelijejo v neko to blato, ki bo na koncu postalo sam del struge. Krasno. Joker out. Wow, najlepša hvala, da ste prišli v polni zasedbi. Hvala. Kar malo ganjeno. Tudi mi. Pogrešal sem te. Da imamo že tudi 5 let zgodovine, pravzaprav, ne? Ja. Eni smo se vmes postavljali, drugi imajo pa kariero. Vsaki nek napredek naredijo, v glavnem, ne. Vse dobro tudi na karnevalu. Hvala lepa. Dragi naši, hvala lepa, ker imate v svojih življenjih toliko časa, da poslušate slačilnico, to ful cenimo. Saj veste, posledite nas posod in saj veste, ne, kar se zgodi v slačilnici, ne ostane v slačilnici. Pa. Pa.